Zakaj Janezu Janši ni bil vročen poziv na sodišče? Z mano je Bernarda Škrabar, direktorica prve ženske detektivske agencije v Sloveniji. Satja se imenuje. Zdaj, če bi vi dobili nalogo, da Janezu Janši vročite sodni poziv, pa bi izvedeli, da ima tega in tega dne, ob tej in tej uri tiskovno konferenco, bi mu poziv vročili na tiskovni konferenci pred TV kamerami. Ja, zdaj, če vročitve ne bi mogla upraviti, se pravi drugače na njegovem domu ali kakorkoli bi se izogibal, bi sigurno pač poskušala ugotoviti, tako kot ste rekel, pač na kakšen drug način oziroma kjerkoli druge bi se dalo vročitev opraviti, torej tudi bi potem ga iskala na tiskovni konferenci. Pred TV kamerami, ker ne bi mogel reči, da ni dobil. Ravno pred temi TV kamerami verjetno ne bi. Zakaj pa ne? Si pa ne bi mogel reči, da mu ni bilo vročeno. No, ali pa ne, se v končni fazi zdaj, če bi bila postavljena pred tako okoliščino, verjetno bi tudi. Ampak lahko sodni vročevalec poziv vroči kjerkoli, kadarkoli? V primeru, da ni možno na drugačen način, recimo, da ni možno doma, kot sem prej rekla, ali pa na delovnem mestu, da se človek izogiba, potem pač vročevalec poizve, kje in kako bi lahko zadevo vročil, torej tudi na pogrebu, na poroki? Takih izkušenj še nimam. Ampak Ivanu Zidarju vem, da so vročili v bolnišnici sodni poziv, ne? Mislim, da z njim je bil problem, kar se vročanja tiče, da se je izogibal, se pravi, sami vročitvi, torej se mu je vročilo tako, ne. Ampak zdaj poziva mu ni treba vročiti doma, ne, na domu. Ni nujno, ne? Ni nujno. Ja. Ampak mora biti pa verjetno diskretno, kaj ste hodili reči, ne na pogrebu, ne na... Ja, sigurno, jaz si izpostavljala ne bi, ker v končni fazi tudi, če se človek izogiba, pa vredo je treba nek najmilejši način potem izbrati, ne. Ja, ampak v primeru Janeza Janše so bili zelo diskretni, ne? Kaj to pomeni ja? Glejte, ne vem, niti ne vem, kdo je vročal, niti ne vem, kako je vročal. Malo sem šla po internetu pregledati, ne, pač pred tole oddajo, tako da težko bi v tem sodila, ne, ker nisem bila zraven. A lahko poziv vročite kateremu od družinskih članov ali pa delodajalcev od tega? Lahko, ja. Kdo je delodajalec Janeza Janše? Republika Slovenija, davkoplačevalci pa bi lahko poziv vročili meni, recimo, zanj. To, lejte, ne, ampak se pravim, težko bi govorila o samem primeru, ker ne vem ozadja, no. Ampak bi mu lahko, če bi bili vi vročevalka, pustili na sedežu stranke? Lahko, ja. Okay. Ampak kaj naj si misli zdaj naročnik te vročitve, sodišče? Na eni strani gleda tiskovno konferenco, na drugi strani pa gleda vročevalca, ki pravi, da Janše ni mogel najti. A je to overjanje sodnega postopka? Jaz mislim, da vročanja so velik problem v Sloveniji in da dejansko bi se lahko zadeve tudi proceduralno na drugačen način speljalo, kakor na ta obstoječ. Ampak je nujen podpis? Ne, podpis ni nujen. Ni nujen, skratka, dovolj, da mu to osebno nekdo vroči in je to to? Tako, podpis ni nujen, tudi če naslovnik odkloni sam sprejem, se mu potem pisanje pusti in se šteje tudi, da je zadeva vročena. Tako da niti podpis, niti recimo sporazum o tem, da bo oseba to sprejela, ni nujen. Se pravi, lahko oseba odkloni, pa se šteje pisanje kot vročeno. A kdaj rečete, temu pa namerno ne bomo vročili, ker se nam smili, ker se nam zdi nedolžen, ker smo v isti stranki? Absolutno ne. Ne? Ne. Pa je veliko izogibanja vročitvi, se to povečuje, zdaj velike ribe smo imeli, ki so se spretno izogibale vročevanju, vročitvi in to verjetno potegne za sabo tudi te, ki jih posnemajo pol, ne? Ja, tako je, no, jaz to pač vročanje opravljam že od leta 2006 kot detektivsko dejavnost in zdaj, da bi govorila, da je zdaj trenutno več izogibanja ni. To je bilo že skozi, mogoče zdaj to tukaj bolj medijsko izpostavljeno in se zato več o tem govori, ne. Mislim, da pa problem bi bil enostavno rešljiv s tem, da bi za stroške samega vročanja kriv pač naslovnik, ki se temu izogiba, enostavno. Ne pa, da krije stroške proračun. Zdaj ravno obratno, država krije stroške. Država in mi vsi v bistvu, in potem, ne vem, če bi to breme dali na naslovnika, ki se temu izogiba, bi zadeva, mislim, da bila kar dosti hitreje rešljiva. Pa ste skušali to posredovati vladam, vladi? Glejte, skušali smo marsikaj posredovati, ampak nekega posluha oziroma odziva na to ni bilo. Koliko ste pa vi plačani za vročitev? Za samo vročitev po pravilniku 50 € bruto. Na glavo?
Tako, in stroški javnega prevoza oziroma 8% od maloprodajne cene goriva. Kako mislite javnega prevoza? Vi z javnim prevozom lovite tega, ki se izogiba vročitvi po Sloveniji, kaj z javnim prevozom? Naj bi, stroški so tako pokriti, ne, seveda ne. Kaj pol je dosti zanga, da gre nekam, kjer dokodar javni prevoz recimo, če bi zelo plastično gledali, ne? Ja. Ne. A so predvidljivi ti, ki se izogibajo vročitvi? Predvidljivi, tako je vsak primer je drugačen, ne. Zdaj recimo, treba potem, če vidimo, da se oseba izogiba, je nekako potrebno nek življenjski stil ugotoviti, zdaj ali ima oseba službo ali nima službo, ima otroke, nima otroke. Recimo, treba ga naštudirati, če se izogiba, ne. In biti bolj prebrisan od njega. Absolutno. Ja, pa koliko časa porabite za vročitev? Čisto odvisno. Pri takih, ki se izogibajo, se pravi, največji problem je, če človek brezposeln se zapre v stanovanje ali pa v hišo, ne. Potem je velik problem, ne, ker ni nujno, bo sploh šel enkrat v tednu ven ali ne, ne. Da pa če je to oseba, ki ima službo, ki gre vsakodnevno iz stanovanja ali pa iz hiše, potem je potrebno biti dosti zgodaj na naslovu in ga pač počakati. Vi ga lahko iščete dneve in dneve, ne? Teoretično, ja. Ja, pa kako se vam to splača? Ja, se ne. Zakaj to potem počnete? Lejte, tiste zadeve... Mislim, nagrada 50 € je tako slaba motivacija, da me ne čudi, da kdo recimo kdaj koga tudi ne najde. Se pravim, za druge vročevalce jaz ne morem govoriti. Meni, če sodišče pošle zadevo za vročiti, jo vročim. Ja. Pa kdo pa odloča o tem, kdo bo sodni vročevalec? Po starem, pač po pravilniku do 2008, ko se je zadeva zaustavila, je pač ta pooblastila izdajal minister za pravosodje. Do takrat. Potem je bilo rečeno pač, da bo razpis, na katerem bo izbrali, pač sodišče bo izbrala svoje vročevalce. Ne? Ta razpis je bil lani februarja, na ta razpis je bila potem zahteva za revizijo in od takrat zadeve še vedno stojijo. Ok, stojijo, midva se bo odklopila, tako zdaj veste, vidimo se naslednji ponedeljek, ista ura, isti kanal v živo. Hvala.